Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni. Kombinacija Dora Balaže, ki je že utečena, samo prostore, kjer se snemajo pogovori, menjavamo. In tokrat smo v mestni hiši v Lendavi, neposredno pred nekaj velikimi dogodki, katerih skupni imenovalec pa je Lendava, Evropska prestolnica kulture. Anton Balažek, pozdravljen. Dober dan želim. Osnovno, kar sem ugotovil, zdaj, ko so mi vaše sodelavke prinesle papirje, povezane s tem, kar se bo te dni in mesece dogajalo v Lendavi, je, da projekt Evropska prestolnica kulture ni ideja več. Vi ga živite in delate, ne glede na to, kako se bo Evropa odločila, ali bo Lendava dejansko dobila ta status ali ne. Ja, saj, če greš v takšen projekt, seveda o tem moraš računati s tem, da uspeš ali pa ne uspeš. Ne? In ne moreš se staviti na eno karto ali pa, bom rekel po domače, blefirati. Ne? Takrat, ko se občinski svet odločil, ko je občinski svet sprejel sklep, da bomo pripravili korektno kandidaturo, od takrat naprej je to moja obveza, je to moja delovna naloga, ki mi jo je tudi občinski svet po okolje dodelilo. Ne? In seveda takšno delovno nalogo moraš zelo resno vzeti. Mogoče se komu zdi, da je prekmalo, ker pričakujemo razpis na nacionalni ravni šele leta 2009, ampak 19, pardon, ampak vsi, ki so se ukvarjali s tem projektom resno, so začeli zelo zgodaj. In glede na to, da imamo mi precej omejene resurse, da želimo pripraviti inovativen projekt, projekt, ki bi naj odražal voljo ali pa neko v miniaturi Evropo, tisto, kar občani ali pa ljudje pričakujemo od Evrope, sodelovanje, povezovanje, skromnost, delovnost, to želimo pripraviti in to je precej zadeva, ki zahteva čas. Torej, če imaš veliko resursov, potem lahko stvari dosti hitreje narediš. Ampak ta zadeva bi naj zrasla iz ljudi, iz okolja, iz partnerskega okolja, kar ni samo Lendava, ampak nekje v radiusu 50 do 100 kilometrov. Ne glede na mejo. Ne glede na mejo in seveda za to potrebujemo čas in veliko, veliko komunikacije in zelo resno delo, ker se potem na koncu pri kandidaturi je vse to treba tudi dokumentirati, predložiti in pokazati komisiji, da gre za resne. Slovenci imamo dva izraza, zvito in pretkano. Ste se lotili vsega skupaj, namreč toliko stvari boste naredili do leta 2019, da pravzaprav jih postavite pred dejstvo. Da to ni moledovanje, dajte nam to, ampak vi boste to že takrat imeli tako daleč, da je skoraj nelogično, da bi vas zavrnili. Ja, gospodar, ampak mi tega ne delamo zaradi komisije, ampak zaradi sebe. Ne? Pogledajte, imamo demografske probleme v Pomurju, imamo visoko stopnjo brezposelnosti, in pravzaprav je treba postaviti projekt ali pa neko vizijo do leta 2025, ki bo mobilizirala ljudi, ker tega ne more, teh problemov, ki so tako ukoreninjeni, strukturnih problemov, ne more rešiti niti ena ekipa, ki bi vodila takšen projekt, ampak gre za to, da mobiliziraš ljudi in da postoriš tiste naloge, ki jih okolje potrebuje, ne glede na to, ali ta projekt je ali ni, ali bo uspešen ali ne bo uspešen, to enostavno potrebujemo. In zame je to in sociološki in gospodarski projekt in to dvoje, če bomo uspeli povezati in seveda motivirati predvsem mlade, da oni vzamejo to za svoje, potem smo lahko zmagovalci, ne glede na to, če bomo uspeli ali ne bomo. Uspeli boste na vsak način. Uspeli bomo na vsak način. Prej ste poudarili, kakšne so vaše obveznosti s tem, ko ste prevzeli te priprave na kandidaturo, ampak dejansko je bolj problem kot to, ali bo župan, tudi če se ne piše več Anton Balažek, ta projekt pelal ali ne, ampak kako pridobiti čim več ljudi, kako pridobiti tudi vse narode in narodnosti, ki živijo v tem delu Slovenije. Osnovna naloga v letošnjem letu, po tistem planu, ki smo se ga zastavili na občinskem svetu, je ta, da postavimo strategijo. In zato, da bi lahko, seveda imamo mi neko predstavo, neko fizionomijo te strategije, ne? Vemo, kaj hočemo, ampak to zahteva veliko komunikacije s potencijalnimi partnerji. Recimo eno mestece kot je Lendava seveda ne more takega projekta sama peljati, niti sama zase tega ne dela, ampak mora priti do ene energije, do ene mobilizacije,
kateri moraš poslušati vse tiste potencijalne partnerje na področju kulture, na področju gospodarstva, ne nazadnje tudi na področju iskanja vlagateljev, ki jih bomo potrebovali, tako da mislim, da nismo začeli prezgodaj, ampak ravno pravo se bo pokazalo, da vso to komunikacijo in vse te razgovore in potem tudi, ko bodo razgovori končani, udejanjanje tega, bo terjalo svoj čas in mislim, da je prav, da smo začeli dovolj zgodaj. Pred dnevi sem na Wikipediji gledal, koliko prebivalcev ima mesto Lendava. Podatek verjetno ni dober, ker je 2900 piše. Ampak, če gledamo, koliko ljudi prihaja v galerijo, na gradu, na razstave, koliko ljudi je obiskalo v enem letu stolp v Goricah, Vinarium, koliko ljudi hodi v gledališko in koncertno dvorano v Lendavo, je to veliko več kot vas je Lendavčanov. Ja, na vaše vprašanje bom malo drugače odgovoril, ne. Kaj moramo imeti pred očmi, ko nekako vodimo lokalno skupnost, ne. Pri nas v Lendavi je zelo pomembno, so trije dejavniki, so pomembne. Prvo je lokalno prebivalstvo, ki mu moraš zagotoviti kakovostno bivanje, pogoje za življenje in ne samo infrastrukture, ampak vsebine, ki jih javni sektor mora zagotavljati. Druga zelo pomembna ciljna skupina postajajo za nas turisti. In že pri teh dveh ciljnih skupinah je treba iskati kompromise. Pravzaprav bi jaz ne rekel turisti, gostje. Ne, turisti, tisti, bom rekel. Tisti, ki jih sprejmeš. Bom rekel prav turisti, zaradi tega, ker imamo še eno zelo specifično ciljno skupino, ki je za nas pomembna, to so gospodarstveniki, vlagatelji. Kajti brez njih nimamo delovnih mest in Lendava je precej velik zaposlitveni center, dnevnih migracij je veliko. In pravzaprav pri vseh projektih, pri vseh aktivnosti mi moramo imeti pred očmi te tri ciljne skupine. Torej še enkrat rečem, občani kot prvi, turisti in potem še gospodarstveniki, vlagatelji. In tukaj med tem je treba iskati kompromise in harmonija. Ne? Tako da, katero mesto ima koliko prebivalcev, je zelo relativno. Pomembno je, koliko te poznajo, koliko radi prihajajo ali delati, ali kot turisti, ali pa tudi prebivati. Seveda je nam interes, da bi jih čim več prišlo sem živeti. Ne? Naleteli ste že tudi na to, da ko ustvarjate čim boljše pogoje za vlagatelje, se zna lokalna skupnost upreti, ker ne bi imela vsega, kar se ponudi. Prav je tako. Tudi recimo sem včeraj imel čast, da sem se pogovarjal z gospodom Marjanom Hribarjem, ker je en od največjih strokovnjakov za turizem pri nas in so prav o tem govorila. Tudi na področju turizma ne moreš sprejeti vsega, kar se ti ponudi ali kar pride. Ampak ravno v tem pa je mogoče vrednost tega sodelovanja, tega mreženja. Mogoče pa ta, ki na nek način ne paše v Lendavo, lahko paše v Mursko Soboto, a pa recimo v Čakovec ali kam drugam. In v tem sodelovanju, v tem miksu lahko precej optimalno postaviš stvari. Ne? Seveda, če je ponudba dovolj velika, da se tudi potem zadeve vrtijo, da pride večje število teh ponudnikov, vlagateljev ali pa tudi turistov, če hoče. Zdaj, ko smo se usedli na ta pogovor, ste vi vsi skupaj sredi največjega vrveža. Pojutrišnjim je Bogračfest, jutri imate konferenco Priložnost za mlade v okviru Evropske predstavnice kulture, mednarodno, tudi s kulturnim ministrom in številnimi vrhunskimi strokovnjaki na tem področju. Pripravljate kulinarično ulico, pripravljate potem naslednji teden vinski praznik, obletnico stolpa. Dajte malo povedati, kako se boste vi sami znašli v celem tem cirkusu? Nobene hektike ni, ne? Kajti ekipa je ugrana, sicer si ja želim, da bi čim več teh aktivnosti šlo na tiste nosilce, ki to morajo početi, turistična zveza, da bi večjo odgovornost prevzemala, gostinci sami, da bi se zorganizirali, prevzemali večji del teh nalog. Ampak zaenkrat je še realnost takšna, da mora ekipa sodelovati in pomagati pri tem. Upam, da se bo to v bodoče spremenilo ali pa da in se vidi ta sprememba. Torej smo mi vedno manj obremenjeni, ampak še vedno veliko obremenjeni. Tu se točno zna, kaj je čigava naloga. In vem, da se bo obrnilo toliko pa toliko ministrov, toliko pomembnih ljudi, ampak tu je toliko pa toliko občanov in turistov. Ne? In sedaj vse drugo ne moreš, kot da vsak opravi svojo nalogo najboljše, kar more, kar zmore. In na koncu je rezultat ponavadi zelo dober, tudi če vreme posluži, napovedi so dobre. No, ampak
je en problem tukaj, ko se kaže in na jesenski analizi, ko bomo to naredili, analizo teh dogodkov, se kaže, da bomo morali seveda koncept spremeniti, da bo to treba raztegniti na večmesečno dogajanje, da je tale kulinarični festival mora biti tam od maja, ko se pravzaprav začne tudi z beluši v Dolgi vasi, pa potem ribiški. A to skoncentriraš nekako na vikende in vlečeš skozi celo leto? Pravzaprav mislim, da je v turizmu zelo pomembna kontinuiteta, ne? In da tudi ne moreš govoriti o nekih turističnih produktih, če te kontinuitete ni in kadarkoli prije turist ali tisti, ki ga to zanima, da to res najde, kar propagiraš. In potrebno se bo povezovati, ne? Mislim, da že sam Bograč Fest je toliko zrasel, da se bomo morali povezati z podobnimi kulinaričnimi festivali v Srednji Evropi in potem tudi seveda uskladiti termine. In tam so pa tudi močnejši igralci in se bo trebalo kar spogajati in biti spreten pri tem, da bi res to dobilo svoj namen. Torej to druženje, to je vse v redu, to je zelo pomembno, ampak mi želimo, da iz tega zrase turistični produkt, tako kot recimo na vinsko-turistični cesti skupaj z stolpom nastaja turistični produkt. In potem v končni fazi torej mora priti v roke tisti, ki se za to najbolj zainteresirani, to so pa gostinski in turistični delavci, ki od tega živijo. Pojdiva zdaj k temu, ker poudarek letošnjih aktivnosti so mladi. Kaj pričakujete od jutrišnje konference? Mi te tematske konference organiziramo zaradi tega, ker ne samo, da nam gostje pridejo, ampak da pride tudi na neko temo strokovna javnost, strokovnjaki, da se pogovarjamo. Na ta način dobimo veliko znanja, zelo veliko izkušenj. Nekomu se zdi to, da je samo tisto, kar se odpredava tukaj v tej dvorani, pa ni res. Ne? V tistih pogovorih pred, med in po konferenci, pa tudi stiki, ki ostanejo, to je zelo pomembno mreženje in na določeno temo se lahko veliko naučiš, če gostiš takšne ljudi. Ne? Potem pa ostanejo še ti kontakti in iz tega potem tudi ratajo projekti skupni. Ne? Zakaj mladi? Pa zaradi tega, ker čez 10 let bodo pravzaprav mladi morali pobirati rezultate tega projekta. Drugo, če ne bojo, mladi imajo pravzaprav tudi največje probleme v družbi in v Evropi in pri nas njihov položaj v družbi ni nič zavidanja vreden in pravzaprav se oni morajo vključiti, oni se morajo z lastno energijo na nek način vključiti, da premaknejo te družbene procese. Ne? To, da bo nekdo naredil za drugo generacijo, pomagamo lahko, vendar moramo to skupaj narediti in brez njih ne moremo. Sem zelo vesel, srednja šola se je aktivirala. To, da ti lahko turistično promocijo narediš s pomočjo robotov, trgatev ob stolpu vinarium z roboti, ne? Ker vključujejo znanje, tehnike, robotike, turizma, promocije, vsega tega, in so na mednarodni sceni zelo uspešni, to je že nekaj, kar je za pokazati. Ne? Recimo lendavska, meščanska dediščina, kulturna dediščina, je nekaj, ko nima kdorkoli, pa ne na zadnje, bom rekel, tudi Dubravka Baumgartner ima kaj povedati, tudi že v srednjeevropskem prostoru o organizaciji likovnih kolonij za mlade, o likovni umetnosti in tako dalje. Tako da tudi v lokalnem okolju so kompetentni ljudje, ki jih lahko postavimo ob bok, recimo, drugim izkušenejšim večjim, kot so, ne vem, Graz, Rijeka bo tukaj kot prestolnica, ki bo na Hrvaškem je že potrjena, Peč, Maribor in tako naprej, mediji. Ne. Torej, to je ena kombinacija, ko je pravzaprav, če znaš iz tega povleči tisto dodano vrednost, potem so to zelo, zelo dragocene zadeve in v smislu prenosa znanj, dobrih praks, pa tudi dodane vrednosti takšnemu projektu, kot ga mi načemo. Nekaterim je problem mađarske narodnosti, recimo Hrvatov tukaj, Romov in tako naprej problem. Vi ste to vse skozi jemali kot prednost, ki lahko bogati življenje tukaj. No, ravno to je na čem, jaz vam bom malo zdaj strateško skrivnost izdal, ne, da mi, na čem bomo mi temeljili našo kandidaturo. Prav na tem, ne, ljudje so kritični do evropske skupnosti, zaradi tega, ker je preveč zbirokratizirana, preveč je mogoče na prestižu se dela, na centralizaciji in tak naprej. Ne? Pravzaprav si ljudje želimo drugačno Evropo. Ljudje si želimo Evropo, kjer bomo živeli v sožitju, tako kot v tem prostoru mi znamo živeti. Te male napetosti, ki jih imamo tu pa tam, to je skoraj da normalno, čeprav ni zaželjeno, ampak je to življenje. Ampak jaz mislim, da ta vzorec, to, kar mi tu živimo, v tem prostoru, Hrvati, Mađari, Slovenci, Avstrijci, Romi, pravzaprav je to tisto pravo bogatstvo in ta kultura dialoga bi morala biti rdeča nit naše kandidature.
pred začetkom tega pogovora sem vam ene stvari povedal, za katere nisem hotel, da ekipa, ki je z mano, ve, kaj se pogovarjava, pa so se kar lepo madžarsko pogovorila. Vidva sva en vzorec tega strpnega sožitja tukaj. Pa ja, se kaj pa nam drugo preostane. Jaz to vedno jemljem kot neko dodano vrednost, kot bogatstvo in to je to. Prav gotovo tudi vaše obvladovanje madžarščine v odnosih s partnerji v Pečuju, v Budimpešti, veliko pomeni, ne? Da se lahko direktno, brez prevajalca, pogovarjaš z sogovorniki. Ja, bilo je obdobje, recimo, jaz sem tudi končal dvojezično šolo, ampak žal je ta madžarščina bila precej skromna, ki smo jo odnesli iz šole, upam, da je sedaj že to drugače, ampak potem te življenje ti pokaže, da pa je to dragocenost. In pravzaprav sem v nekem življenjskem obdobju sem se madžarščine učil zaradi tega. Znova zaradi tega, ker sem prišel do točke, ko me je bilo postalo sram, da nisem govoril korektno madžarščino, ampak sem govoril neko narečje, neko mešanico iz tega okolja. In potem mislim, da je ta preskok bil zelo pomemben, ko sem ga sam pri sebi naredil, da sem se skušal potruditi čim boljše se naučiti jezika. Mislim, da se samo v okolju jezika ne moreš naučiti, da vsak jezik terja, da se ga prav učiš. Ne? In dobro, do kakšne mere mi je to uspelo, to je drugo vprašanje. Sigurno ni perfektno, ampak trudimo se in zanimivo je, da mađarska stran to izredno ceni. Ne? Tako, ja. Župan Balažik, vendarle ta pogovor spada v tisti del, kjer morate narediti tudi direktno propagando za stvari, ki jih delate. Jutri, popovdne, zvečer, je Goslač na strehi predstava, musical. V soboto je itak cel dan. Jutri je konferenca, prvič se začne do povdne. Dobro, ta ni namenjena ravno širši javnosti. Ni čisto, bom rekel, zaprtega tipa, ker se ne dela, ampak je ciljna publika. Ampak bi pozval javnost, ki jo te zadeve... Znači, mlade ne pridejo poslušati, kaj... Pa to je drugače, ne se bojo posnetki ali pa bo tudi na nek način povzetki teh prispevkov. Jaz bi rad, da se o konferenci, rezultati konference in o vsebinah, ki bodo tam še pogovarjamo, oziroma da se nadaljuje, da je to začetek nekega procesa in upam, da bo. Ne? Potem zvečer je, seveda mi se moramo pohvaliti z lepo kulturno dvorano in je prav, da povabimo naše goste, sogovornike, partnerje. Tu bodo in gospodarstvenike, in kulturnike, in politiki. In mislim, da ena takšna predstava, kot je Goslač na strehi, je primerno darilo, s katerim se tudi potem okolje na nek način zahvali s tistim, s katerimi celo leto sodelujemo. Po drugi strani pa seveda se želimo tudi pogovarjati. Meni so jutri, seveda so mi vsi gosti izredno dragoceni, ampak posebno pozoren bom na gospodarstvenike, kar ti mislim, da ta kontakt, kultura, gospodarstvo, da je to precej opešalo, sve da so to tudi objektivne razloge, tudi subjektivne razloge, ampak mislim povrniti to zaupanje gospodarstva u kulturo. In to so teški koraki, ki bomo probali jutri malo, bom rekao, potisniti naprej, kaj ti tudi takšne, če rečemo da je kandidatura za Evropsko prestolnico kulture za nas predvsem gospodarski projekt, tem brez gospodarstva ne gre. Ne? Tako da tudi ti večeri so po moje zelo, zelo koristni in je še nekaj prostih mest. Predlagam, da tiste, ki jih zadeva zanima, da se obrnejo kar na javni zavod, ki vodi gledališko dvorano, da mogoče pa še dobijo kakšno stopnico. No, sobota potem dopoldne namenjena razgovorom z našimi partnerji. Čakovec, Međimurje, Murska Sobota, Zalagerse, Kösek, Šarvar, Monošter. To Murske Sobote ste prej omenili s županom Murske Sobote, pravzaprav ponujete roko? Pravzaprav sem jaz ponudil sem in povabil na te, bom rekel, preliminarne razgovore, kakorkoli im rečemo, ker smo še veliko pogovarjali. Sem povabil in Ljutomer in Radgono in Moravske Toplice in Radence. Sedaj so vrata vsem odprta, ker je še veliko dela in veliko razgovorov. Ne boste šli po modelu Maribora, Maribor in partnerska mesta, ampak enostavno celo okolje vabite, da se vključi. Dobro, zdaj, jaz mislim, da ta kandidatura bo le temeljila na tem, da bo nosilec Lendava in da bomo mi postavili svoj hrbet, kar smo tudi že tudi naredili. Ne? Ampak brez drugih ne moremo in seveda model, ki ga bomo ponudili, pa ki ga bomo skreirali, bomo naredili tako, da bo čim bolj konkurenčen. Ne?
Zdaj, tisti, ki se bodo našli, no, seveda, potem na koncu je tudi vprašanje financ, financiranja, interesa na področju turizma, ker ni samo vložek, ampak potem tudi pričakovana korist. Ne? Tako da ja, mi smo odprti za to sodelovanje in jutrišnji razgovori bodo sicer verjetno za vsemi temi predstavniki, pa tudi pomembnimi posamezniki, recimo tudi profesor Gabrielčič bo tu na področju arhitekture in tako naprej, zelo eminentna oseba, ne vem, mislim, tudi nekaj ministrov, gospod Peršak bo, minister Peršak bo jutri prišel, mislim, da bo tudi Žmavc, ne vem, v tem tednu pričakujemo tudi direktorca direktorata za turizem, ne nazadnje v tem končujemo zadevo z obletnico stolpa četrtega, ko bo zunanje minister tukaj. Torej, ta politična scena je tudi zelo pomembna, da dobiš neki feedback, ampak tudi gospodarstveniki, tudi vsi druge. Torej, začenja se ta festival tudi s tem, da bomo to druženje koristili za izmenjavo mnenj, informacij, se bomo pogovarjali, poslušali in potem naredili naslednje korake. No, popovdne je klasično kuhanje bograča, približno 100 ekip, to je tisti standard, ne, ki ga že poznamo. Veliko večjih pravzaprav več ne prenese. Nočemo, niti vidite, nočemo, ker smo radi, da je to komod. Ne. No, tem je ta zabavni del, ki ima tudi precej tekmovalnega naboja. Potem cel teden se bodo stvari dogajale. Že danes večer se začnejo kulinarična ulica, ampak cel prihodnji teden. Potem tudi v Goricah. Tudi odprti vinotoči, no to me najbolj, bom rekel tako, osebno skrbi. Ja, ker to sem najbolj pogrešal, ne? Ker ne moremo vinsko-turistične ceste pa to delati, če, ne bo, če ponudniki ne stopijo zraven. Ne, če se ta reč odpre pa posreči, potem je velika stvar narejena. Lendavske Gorice bi si zaslužile boljši status, kot ga ta trenutek imajo. Ta trenutek se je to že izboljšal, ker je ogromno turistov in samo je treba zaznati to priložnost. Ne? Ampak, če je Bograč Fest na nek način neka urbana zadeva postala tukaj mestna, se jaz zelo želim, da bi počasi lendavska trgatev postala bolj, bi rekel, tista prireditev, ki podpira vinsko-turistično cesto. Zato bo že del tega dogajanja v soboto, naslednjo soboto, ko bo lendavska trgatev se bo preselil na vinsko-turistično cesto. Ne? In medtem, ko sama lendavska trgatev je še nekaj, lendavska trgatev ima blazno dolgo zgodovino, se treba vsem zahvaliti, ki so jo sploh začeli pred, to povorko, pred, tolkimi, čakajo, ne? Pred tolkimi in tolkimi desetletji, ampak tu gre še za nekaj. Ne? Tu gre pravzaprav za nek vrhunec, tam, kjer se predstavi ljubiteljska kultura. In pravzaprav, če govorimo tudi o Evropski prestolnici kulture, pa če smo rekli, da ne gremo na prestiž, tem pomeni, da moramo to bazo ljubiteljske kulture, te dediščine okrepiti in je tale festival oziroma spravo lendavska trgatev, bi rekel, tisti ključni moment, na katerega bomo, ki bomo morali dosti več pozornosti posvečati tudi v smislu vsebine in estetike. Ne? No in to povezovati potem za vinsko-turistično cesto. No izpadlo pa je tako, da obletnice ne bomo imeli, obletnice stolpa, torto ne bomo razrezali v soboto, pa čisto zaradi tega, ker tisti, ki so bili takrat prisotni, ne utegnejo soboto in smo potem še en dan dodali in bomo to četrtega v nedeljo, kar pa tudi paše zraven. Kaj se bo dogajalo gor? Gor bo svečanost, ena kratka svečanost, popovdne in seveda program Kontraband bo skrbel za zabavo. In tudi, ja, in tudi v Goricah je četrtega tudi proščenje pri Sveti Trojici, tako da s tem zaključujemo ta festivalska dogajanja. No, o tem, kaj pa bo po 4. septembru, bova pa enkrat sredi jeseni spet spregovorila, kajti takrat bomo pa že se pripravljali na občinski praznik, pa na konec ja, leta in tako občinski naprej. Svet bo začel delati, proračun se bo začel pripravljati, vse da bomo morali narediti zelo dobre analize tega, kar smo naredili, pa moja velika želja je, da bi proračun res sprejeli letos. To pomeni, da je ogromno, ogromno zopet nekih razgovorov z proračunskimi porabniki, kar ne bo enostavno, ampak kar zahtevno delo, smo pa že začeli s tem in smo na dobri poti. Proračun je stabilen, ja sem zato vesel. Približno znamo, kakšne finančne okvirje imamo za katero stvar in tu znotraj teh finančnih okvirjev bo treba pač zadeve optimirati. Ne? Ampak to so takšne igre brez meja, ni konca in kar se tiče priprav na evropsko na kandidaturo, pa potem še
predstavitev strategije kulture, pa strategije kandidature. Pa zdaj, točno ni datum določen, smo rekli do konca leta, ampak jaz mislim, da se bo nekje zgodilo marca, do marca prihodnjega leta. Hvala lepa. Prosim. V Lendavo se v teh dneh očitno splača iti, kajti če se kje kaj dogaja, se dogaja v tem kraju in njegovi okolici. Hvala lepa in nasvidenje.